Ena izmed najpomembnejših Slovenk med vsemi Slovenci, ki živijo po svetu, ne samo zaradi skladbe Tam, kjer murke cveto, ampak tudi kot ustanoviteljici radija kanadskih Slovencev in dolgoletni voditeljici, nosilke plakete javnega sklada za kulturne dejavnosti in predvsem voditeljici izjemno uspešnega zbora Plamen iz Toronta, gospa Marija Ahačič-Polak. Nastanek samostojne slovenske države je temeljito zaznamoval slovensko skupnost, tudi v izseljenstvu. Ob kanadskem priznanju Slovenije je bil slovenski center v Torontu nabit do zadnjega kotička. Tistikrat sem prvič prebrala pesem, ki sem jo napisala prav za ta dogodek. Vem pa, da tako, kot sem tistikrat čutila jaz, mnogi čutimo še danes. Priznana zdaj si naša domovina. Čestitamo in ti želimo srečno, da samostojna bi ostala večno, je želja vseh Slovencev zdaj edina. Za vse, ki smo te mladi zapustili, še vedno ljubljena si domovina. In vsi, ki dala nam je kruh tujina, smo s tabo za priznanje se borili. Naj razprtijo vse, se razpršijo, da brat bo brat Slovenec spet postal, da sosed bo sosedom vazoval in spet skrbel za staro domačijo. Slovenija, zdaj si res samostojna. Zorala si skrbjo si brazde svoje, naj zdaj z ljubeznijo ti plug zapoje. Priznanja čas je čas obnove tvoje. Tako sem čutila tistikrat in tako čutim še vedno. Delimo upanje in prepričanje, da bo Slovenija s skupnimi napori uspela premagati težave, s katerimi se sooča. Premajhni smo, da bi se delili, še posebej v težkih časih, ko je potrebno združiti vso modrost in vse potencijale za dosego uravnoteženega razvoja. V tem zmedenem času se ljudje po vsem svetu čedalje bolj zavedajo, da demokracija ne zavisi samo od zakonov, ampak tudi od poštenih medčloveških odnosov in odgovornosti vsakega posameznika, da idejno in materialno prispeva za dobrobit skupnosti naroda in človeštva nasploh. Bodimo enako povezani in odločni, kot smo bili pred dvema desetletjama. Vsi, ki živimo na tujem, si želimo, da bi Slovenci v domovini tako neizmerno ljubili svojo domovino, slovensko besedo, slovensko pesem in običaje, kot jo ljubimo mi, ki smo razkrepljeni po celem svetu. Čestitke k projektu. Najlepša hvala. Gospa Ahačič-Polakova organizira 3. novembra v Torontu dobrodelni koncert, na katerem bomo zbirali sredstva za radio Glas kanadskih Slovencev. Tamkajšnji radio deluje brez javnih sredstev, zato vsako leto društvo oziroma radio priredi dobrodelno prireditev in prepričan sem, da bo tudi naše društvo Mati domovina pristopilo pomoči radija.